Predstavitev vozila Audi A3, letnik 2017, 114 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji spustni lonec odlično ohranjen, zadaj levo vlažilnik in vzmet v odličnem stanju, zadaj desno vlažilnik in vzmet v odličnem tehničnem stanju. Podvozje vozila je odlično ohranjeno, zaščitne ponjave na levi in desni so odlično ohranjene. Prav tako tudi ta pod motorjem. Spredaj levo manšeta, vlažilnik in vzmet v odličnem stanju, spredaj desno manšeta, vlažilnik in vzmet v odličnem tehničnem stanju. Sprednji odbijač vozila odlično ohranjen, spredaj desno pneumatika triplatišče z manjšimi površinskimi praskicami v dobrem stanju, letnik 2018, še 4 mm profila. Desni prak vozila je odlično ohranjen, zadaj desno pneumatika triplatišče v odličnem stanju, letnik 2018, še 4 mm profila. Zadnji odbijač vozila je odlično ohranjen, že spred pripravo za vlečno napravo. Zadaj levo pneumatika triplatišče v odličnem stanju, letnik 2016, še 4 mm profila. Levi prak vozila je odlično ohranjen, spredaj levo pneumatika triplatišče v odličnem stanju, letnik 2016, z manjšimi površinskimi praskicami, še 4 mm profila.